Ideja za ta festival v bistvu je nastala preprosto iz neke ljubezni do čilija in pikantne hrane, ker v bistvu jaz sam sem v teh vodah, že kar lahko rečem, ene 15 let, no, sem ljubitelj pikantne hrane, čilija in vse, kar je s tem povezano. In pa me je v bistvu begalo to, da imamo v Sloveniji festival piva, festival, ne vem, čokolade, vina, uno, ne vem, vse, nimamo pa enega festivala pikantne hrane, oziroma nekaj takega, da bi se lahko ljubitelji hrane, te pikantne hrane zbrali na enem dogodku. In pa je pač tako nekaj 3 leta nazaj čisto taka nedolžna ideja nastala, da bi pač naredili nek tak dogodek, no, ki je pa zdaj v 3 letih res prerastel nek velik, velik event, no. Tako da sem zelo vesel. Imamo tukaj 32 ponudnikov pikantne in nepikantne hrane, se pravi, podarjam tudi nepikantne, zato ker je pač bil vedno naš interes Društva ljubitelji čilija Slovenije to, da povabimo celo družino, da naredimo tudi eno promocijo za šmarje, ker se vemo, kak je, ne, ponovadi v družini pač en je pikantno, mogoče ta lepša polovica, pa glih ne, ne. In pa sem rekel, pač, da zajamem celo družino, moram ponuditi tudi nekaj nepikantnega, ne, zato imamo tukaj poskrbljeno za vse, tudi za otroški del, se pravi, imamo prehrano, varovanje, animacijo za otroke. Evo, zelo glih pravo, kar se je zaključilo tekmovanje drugo državno prvenstvo za hudiče v Kotelj. Se pravi, to je tekmovanje ene zelo znane teksaške pikantne jedi, chili con carne. Se pravi, kdo skuha najboljšo jed, pa na koncu se razglasilo zelo glih par minut nazaj zmagovalca, letos smo imeli 10 ekip. Zelo prav, kar špila je v najenem ozadju eni marjači, lepo uživo za tako latinsko glasbo. Čez 2 ure imamo pa že 3. državno prvenstvo za zlatih habanero, to je pa tekmovanje, kjer se bo zvrstilo, zaenkrat imamo 10 prijavljenih tekmovalcev, upam, da bo še kakšen več, jih postavljamo v vrsto in dobijo 10 čilijo, pa pa kdo zdrži dlje. Imamo eno tiho željo v našem društvu ljubitelji čilija Slovenije, pa tudi kakor slišimo iz odzivov obiskovalcev, ki nas vsako leto obiskujejo, pa preko Facebooka, ki nas spremljajo, da bi mogoče razširili ta dogodek na 2 dni, se pravi, da bi bil sobota in nedelja. Zato iz organizacijskega vidika je to res kar velik zalogaj, že sam tak dogodek organizira, to je več kot mesec kar intenzivnega dela in priprav, 2 tekmovanja, glasba, otroki, hrana, potem tudi pripeljati iz drugih držav jih, ne, to zahteva kar velik dela. Zdaj pa, da bi mogoče razširili na 2 dni, je ena taka želja, ki jo imamo za prihodnost. Mogoče, ne vem, če bo že to drugo leto, ampak mislim pa, da se zna zgoditi, da bi mogoče prvi dan bil spet, se pravi, tekmovanje za hudiče v Kotelj, se pravi, ta kulinarična zadeva, mogoče popoldne kakšna salsa, ki je zdaj zelo popularna, naslednji dan bi pa mogoče spet posvetili temu državnemu prvenstvu za zlati habanero. Ampak to je zdaj za enkrat, se pravim, zgodaj malo tako v glavi, malo v mislih, ampak, ja, no, tu nekje smo, ampak mislim, da bomo počasi začeli stopati tako naprej, ne, ker zdaj le, čili je hit. Pred 3 leti ni skoraj noben govoril čili, zdaj je pa čili kar trend, tako da mislim, da se ga splača nadaljevati, pa da jadramo. Zadnjo stvar bi še mogoče omenil samo to, da bi se res rad zelo lepo zahvalil obiskovalcem, ki so nas podprli z zelo lepim obiskom, da so prišli iz celotne Slovenije. Kljub temu, da je bilo že par dni naprej napovedano slabo vreme, deževno vreme, res da zjutri pa dobrši del do podneva nam je malo zagodil dež, zdaj se je razvedrilo, je sonce, je lepo, ampak no, vseeno lepo število ljudi, tako da res hvala lepo vsem, da ste nam kljub temu obiskali.